Živijo, jaz bi vam danes rada zaupala ene par bistvenih sestavin o tem, kaj uporabiti, katere metode, tehnike ali kako ne rečem, v konfliktih. Zdaj, konflikti so sploh ena taka zelo močna energijska stvar, kjer so prisotna zelo močna čustva in pravzaprav zaradi tega tudi pride do teh konfliktov, ker kadar so ta močna čustva, ki jih pri sebi ne sprejmemo, pa ki jih pri sebi ne razumemo, takrat si zelo želimo dobiti neko razumevanje na drugi strani. In ja, to se nam vsem dogaja, tudi psihoterapevtom, tudi meni se to dogaja, tudi v mojem odnosu so konflikti, tako v partnerskem, kot tudi v poslovnih, kot tudi v družinskih, a ne. Konflikti so res sestavni del nas. In zdaj, zakaj so taka umetnost? So zaradi tega, ker jih je zelo težko takrat razumsko nadzorovati, ker nas takrat preplavijo čustva in odreagiramo res v skladu s tem, kar takrat privre na dan pri nas, a ne. Zdaj, to so ene vsebine, ki jih je zelo dobro prepoznati, ki je zelo dobro se z njimi ukvarjati, ki je zelo dobro razmišljati o tem, kaj tam mi čutimo, zakaj sploh do tega konflikta prišlo. Zelo dobro je tudi upoštevati to, kar nam oči ta partner, zaradi tega, ker nekaj resnice ali pa en del nas je sigurno tak. Ker če ne bi ga mi lahko sprejeli, ker če ne bi se mi lahko sočutno odzvali na to, in dejstvo, da se ne zmoremo takrat tako odzvati, govori o tem, da je res tudi pri nas ena ta slepa pega, čeprav se nam v tistem momentu konflikta zdi to totalno krivično, totalno si nasprotujoče, se nam zdi, da smo spregledani, da nas partner v tem sploh ne vidi. Ampak vseeno, ne glede na to, koliko so te konflikti boleči, naporni, je vseeno zelo pomembno ohranjati konflikte, ker vse te neizgovorjene stvari, vse skrivnosti, ki se kopičijo, a ne, v nas, pustijo ene dolgotrajne posledice, sploh če gledamo še širše v nekem družinskem sistemu, a ne samo se pravi v nekem partnerstvu, ampak potem tudi na naših otrocih ali pa se tudi te neizrečene stvari naših staršev ali pa naših babic, dedkov prenašajo naprej. Zelo veliko je enih takih skrivnosti v smislu, ne vem, tudi nekih prevar, nezvestobe, ki smo bili neiskreni pravzaprav sami do sebe, a ne. In če ne zmoremo teh stvari pravilno rešiti ali pa če jih samo nekam skrijemo, nekam potlačimo, bojo se te stvari širile naprej. In je res prepoznavam, če dalje bolj, koliko je pomembno tudi biti iskren v tem širšem družinskem smislu, se soočiti včasih tudi s svojim sramom ali pa s svojo bolečino, pa priznati neke stvari, res sem grešila, res sem naredila narobe. Ni bilo prav, da sem takrat tako odreagirala, ni bilo prav, da sem takrat ravnala tako, kot sem ravnala. Ampak vseeno, jaz vam bom danes ponudila ene par smernic, kako ta čustven konflikt vseeno nekako speljati na čim bolj prijazen način. Zdaj, te tehnike ali pa te smernice si je super pogledati v enem mirnem času, ne takrat, ko sta sredi konflikta, ker takrat jih boste zelo težko upoštevala, a ne? Oziroma verjetno se ne boste niti spomnila na te smernice. Fino je, da si jih pogledata enkrat, ko se razumeta in se dejansko pripravita na to, da veste, da bojo konflikti sigurno spet prišli in da imata takrat nek v ozadju, tisto, kaj sva že takrat govorila, kaj bi lahko zdajle začela drugače, na kakšen način še lahko zdajle poskusim. Kadar so konflikti premočni, da pride res do nekih agresivnih izbruhov, takrat je super, da ta konflikt dejansko ustavimo, da si s partnerjem rečeva, time out, res rabva pauzo in da si dejansko vzameta 20 minut časa, zaradi tega, da se telo res umiri. Ker dokler nam razbija srce, dokler smo razburjeni, dokler smo v tistem besu, takrat lahko začnemo pljuvati in bruhati ven en ogenj ali pa ene žaljivke, ki so velikokrat zelo nerazumne, velikokrat ne pašejo sploh v ta vajin odnos, ampak so to neke vsebine, ki smo jih iz otroštva prenesli, oziroma vsebine, ki pašejo ljudem, ki so nas res v začetku prizadela, ne, pa še nikoli niso bili deležni te jeze. In pa
v bistvu, da takrat res zamenjamo čist temo. Se pravi, da greste, ne vem, pospravljati naprej, kuhati, kakorkoli, da se nadihate, da se zaveste, ok, moj telo je tle, nič ni večjega, nič ni bolj pomembno kot moj telo, moja čutenja. In da se lahko začnete umirjati, ne, vsemu tistemu besu. In po 20 minutah ali pa pol ure, ko se bo telo res umirilo, vaše in od partnerja, takrat se pa lahko spet usedete skupaj pa nadaljujete pogovor, spet na način, ki vam ga bom zdaj povedala, oziroma s pomočjo teh smernic. Ni dobro, da se po temu, ko se ohladite, rečete, ok, zdaj konflikt sploh ni več pomemben, saj sem se ohladila, zdaj me to več ne zanima, zdaj je to že za mano in to je to. Zaradi tega, ker s tem v bistvu potlačite ta konflikt in ga ne rešite do konca. Konflikt je prišel med vaju z razlogom, da ga razrešite, da najdete pri sebi neko sidro. In zato je res pomembno, no, bi poudarila to, da sta obe strani slišane do konca, da res lahko in en dobi občutek, da je sprejet, in drugi partner dobi občutek, da je sprejet, iz vsem tem, kar čuti, iz vsem tem, kar doživlja, da niso to neke obsodbe, in da res imata nek varen prostor in čas, kjer si bosta to tudi lahko povedala in predala. Zdaj, ena osnovna smernica bi bila, da potem, ko se usedemo nazaj ali pa čisto takrat, ko si želimo povedati nekaj, kar vemo, da bo konfliktnega, da probamo začeti z nečim pozitivnim in ne takoj z nekim negativnim odsevom tega razmerja, ne. Se pravi, da probate izražati neko občudovanje, neko hvaležnost, da tudi dobimo občutek, ok, samo en konflikt imava, to ne pomeni, da sva skregana na mrtvo, da se ne želiva več videti, da se ne bova več pogovarjala, ampak pomeni samo, ok, samo ena stvar je prišla med naju, ki bi si jo želela rešiti. Ampak zaradi tega te imam še zmeraj rada, zaradi tega te še zmeraj občudujem, zaradi tega sem ti še zmeraj hvaležna za te in te stvari. Mogoče se to sliši malo zahtevno ali pa zakomplicirano, ampak se mi zdi, da je veliko lažje nekaj truda vložiti v to, da začnemo z nekim pozitivnim stavkom neko nesoglasje reševati, kakor pa da se ure in ure ali pa tedni ali pa dnevi vlečejo ta mučna vzdušja, Ker rata pa že toliko naporno potem, da smo že sami čisto naveličani in obupani in ne vem, agresivni, da mogoče celo pride do nekega fizičnega napada, kar je pa v bistvu eno samo matranje, pa brez nekega učinka, Potem bi poudarila to, da je pomembno, da začnete vedno z jaz čutim, jaz doživljam, jaz vidim, da si ti naredil to in to narobe. Kar ne pomeni, da si ti res naredil narobe, ampak jaz vidim to kot narobe. Ker če začnemo iz stavki, ti si zgrešil, ti si čuden, ti si to narobe naredil, tle avtomatsko vsi dobimo tisto obrambno držo. Ne, nisem jaz vsega kriv, In sploh nimamo pravzaprav tega prostora, da bi začela razmišljati, on to tako doživlja, a je mogoče kaj resnice na temu, ja, mogoče sem bila pa res malo tečna, pa sem ne. Ker če te nekdo napade, ti si avtomatsko se vključi ta obrambna drža. Ne, nisem. Potem fino je tudi, da ne kopičite teh pritožb. Da zdaj ta teden sem pa imela občutek, da si pa to zgrešil, da si v ponedeljek bil prepozen doma, da si v torek obljubil nekaj, kar nisi izpolnil, da si v sredo ne vem kaj, ker pol rata preveč enih stvari, ki jih je pravzaprav za nas težko sprejeti, Dobiti toliko enih kritik naenkrat te zablokira, je pravzaprav zelo naporno. In zato je fino, da sproti poveste v ponedeljek, glej, danes sem pa jaz doživela, da si mogoče malo prepozen prišel ali pa da s tem sem doživela, da ti jaz nisem toliko pomembna, ker nisi sporočil ali kakorkoli, Se pravi, da tudi izpostavite
svoje občutke in pa predvsem svoje potrebe, ne da bi napadali, ne, ampak v smislu, ok, jaz imam potrebo, da me pokličeš, kadar veš, da boš zamudil. Jaz imam to potrebo, ne. Saj to zdaj ne pomeni, da mi boš ti to potrebo izpolnil, ampak a lahko raziskujeva, zakaj imam to potrebo, ne. Mogoče mi bo ta potreba, če bi bila izpolnjena, bi mi prinesla več varnosti, mogoče bi mi zmanjšala mojo anksioznost, mogoče bi s to potrebo zapolnila kakšno drugo praznino, a ne. Se pravi, da govorimo o svojih željah, o svojih potrebah, da jih lahko raziskujemo naprej. Ker če samo rečemo, glej, ti moraš od zdaj naprej hoditi točno domov, nismo v bistvu pravzaprav spletli nobenega odnosa, samo dobili smo nek superiorni položaj, ki lahko zdaj od drugega zahtevamo, le pri takrat in takrat. In če se bo drugi začel tako vesti, ne, dobimo nekega robota na drugi strani, če pa se ne bo začel tako vesti, potem smo pa konstantno v neki bolečini in konstantno v nekem pričakovanju in razočaranju in to ni glih odnos, ki bi si ga želela, ne, sploh ne vem, če je pravzaprav odnos, a ne. Neke vrste odnos sigurno je, a ne. Potem se pravi, pomembno je, da opišete svojo plat doživljanja kot neko zgodbo ali pa kot vašo resnico, ne kot absolutno resnico. Se pravi, da zmeri puščate možnost, da ima vaš partner drugačno resnico. Se pravi, ne vem, moja resnica je, da jaz doživljam to kot prevaro, partner bo pa rekel, ok, moja resnica pa je, da jaz to doživljam kot, ne vem, poskus biti, ne vem, zanimiv ali pa, ne vem kaj, bolj socialen v družbi ali pa kakorkoli, no. Se pravi, ok, dopustimo si neko različno resnico. Ne pomeni, da če mi tako doživljamo, da je to absolutno res in da je tudi partner dejansko hotel na tak način nekaj dopovedati. Mogoče je on imel namene čisto drugačne, pa je navzven izpadel res na tak način, kot da vara ali kot da je nas izigral ali kot da nas je, ne vem, kot da se je zlagal, a ne. Ampak dokler mu ne bomo dopustili, da on pove tudi svojo resnico, ne, če bomo samo blokirali, to tako je, pravzaprav napadamo, a ne, se bo tudi partner zaprl in ne bo niti hotel razložiti ali pa povedati, kako je pa on gledal na to ali pa kaj pa on tam doživel ali pa mogoče je pa pripravljal presenečenje za nas, pa se zaradi tega ni mogel javiti, ko bi mogel povedati zdaj, da nekaj naklepa, ne. In v bistvu mu s tem zapremo te možnosti, a ne, ali pa včasih še pol rečejo, mislim, brez veze sploh to presenečenje, a ne, če je že tak bil tak direndaj, sam zaradi tega, ker se enkrat nisem javil, a ne. In pa še ena taka smernica bi bila to, da se res osredotočite na samo vedenje in ne na splošno, da sodite partnerja, a ne. Ne zdaj, ti si slab, ti si nezanesljiv, ker to pravzaprav ni res, a ne, da bi en človek bil totalno res toliko zanič in gnil in totalno nezanesljiv in totalno neodgovoren, so samo situacije ali pa samo določena vedenja ali pa določeni primeri, kjer se res pokaže tako vedenje. In dajmo to povedati. Glej, danes si tukaj v tej situaciji zame bil zelo neodgovoren. Jaz sem to tvoje vedenje doživela zelo neodgovorno. Kako pa si ti to doživljal? Ok, jaz sem vam tukaj pustila neke smernice, jaz upam, da bojo za vas koristne, če ne, pa se lahko o tem in še o čem več. Pravzaprav tudi te smernice razložim še bolj natančno na mojem predavanju, kako otroštvo vpliva na partnerstvo in tam se dotaknemo tudi nekih drugih tem, se pravi, kaj so sploh tiste vsebine, ki jih prinesemo iz našega otroštva, kako se te vsebine v našem otroštvu kreirajo in kako jih danes lahko začnemo spreminjati. En lep pozdrav vam želim in naj bojo prepiri čim bolj prijetni. Dio!